prvič v zgodovini šolskega centra je to ples, ki združuje maturante vseh naših šol. Naj bo ta maturantski ples nekaj posebnega in izjemnega. Hvala vam, ker ste, ker dajete dijakom nove in nove priložnosti in možnosti in ker verjamete vanje. Nocojšnja noč je vaša moč. Sanjajte jo z odprtimi očmi. Gaudeamus igitur, veselimo torej se in srečno!